Vsaka strojna oprema načeloma vsebuje tri razrede: visokocenovni, srednjecenovni in nizkocenovni. Zgodba ni nič drugačna tudi pri računalniških tipkovnicah, in če ste pravi igralec, potem vam pod prsti že dolgo igra kakšna mehanična tipkovnica, ki jih praviloma najdemo v srednjecenovnih in visokocenovnih krogih. Vendar pa se je treba zavedati, da takšne tipkovnice niso za vse in obstaja še celo morje uporabnikov, ki se bodisi ne zavedajo prednosti mehanskih tipkovnic ali pa jim je za njih vseeno. Takšni nedeljski računalničari gledajo predvsem na ceno in da v zameno za evro dobijo kvaliteten izdelek, ki jim bo služil še dolgo časa. In ravno na tem mestu je vstopilo slovensko podjetje UVI s svojim novim parom tipkovnic UVI Gear Grid in UVI Gear Grid Mini. UVI se je že izkazal na trgu srednje cenovnih tipkovnic s svojima ponudbama Pride in Pride Mini, njihova nova ponudba pa cilja na tiste uporabnike, ki bi za svoje tipkovnjačo radi zapravili čim manj. To mi je tudi uspelo, saj Grid stane še enkrat manj od Pride-a, a to ne pomeni, da je zaradi tega treba gledati na Grid zviška. Nasprotno, pri njej lahko celo najdete nekaj prednosti v primerjavi z dražjimi izdelki. Pojdimo po vrsti. UVI Grid je zapakirano znamenito kričečo rumeno škatlo, ki krasi vse UVI Gear produkte. Pakiranje je preprosto, saj boste v škatli našli samo tipkovnico ter kratka navodila, ki pa so na voljo v treh različnih jezikih. Tipkovnica je oblečena v fino črno barvo, ogrodje pa je narejeno iz trpežnega aluminija. Zaradi manjka mehanskih tipk je teža nekoliko manjša, a kvaliteta izdelave je dovolj velika, da imaš ob držanju tipkovnice občutek, da ne gre za neki poceni plastičen produkt, ki bi se ti zlomil po mesecu uporabe. Na spodnji strani lahko najdemo dve nastavljivi nogici za prilagajanje višine. Dobra novica je pa tudi to, da je USB kabel za priklop najlonski, kar je pri periferiji vedno dobrodošla novica. Spustimo se na najbolj pomemben del vsake tipkovnice, same tipke. Kot rečeno, UVI Gear Grid na sebi ne nosi mehanskih tipk, ampak jih je nadomestil z MEM mehaničnimi tipkami. Grid ima pod površjem še vedno membranske tipke, a občutek ni tisti nadležen mehak pritisk, ki ga čutite na kakšnih prenosnikih. Tako imate občutek, da igrate oziroma delate na mehanski tipkovnici, vendar v bistvu pritiskate na membranske tipke. Računalniški veterani vam bodo na tem mestu takoj potožili, da membranske tipkovnice sabo potegnejo kup minusov. Res je, da izgubimo možnost menjavanja posameznih tipk, če se katero od njih slučajno okvari. Prav tako občutek tipkanja na mehanski in mehanski tipkovnici nikoli ne bo identičen, še posebej če ste navajeni tipkati na bolj glasna stikala. Vendar toda ampak. Kot smo izpostavili na začetku, vsem uporabnikov takšne stvari niso pomembne in če iščete dober kompromis med kakovostjo in ceno, potem je UVI Gear Grid idealna izbira. Razvijalcu pa je uspelo v izdelek zapakirati še kup privlačnih dodatkov. Kot prvo je treba izpostaviti tiše tipke. Osebno preternega klikanja ne maram, saj me začne s časoma motiti, še bolj pa najeda tistim, ki vas morajo poslušati. Grid je tako odlična izbira za pisarne, kjer s svojim delom nočete motiti in povzročiti glavobala sodelavcem, prav pa pride tudi doma, če slučajno delite računalnik v svoji dnevni sobi in vaša boljša polovica hoče gledati v miru poročila, vi pa morate vmes odigrati kakšno igro brez motečega pritiskanja WASD tipk. Dobra novica je tudi to, da se vam ob nakupu Grida ne bo treba posloviti od RGB osvetlitve. Na voljo je 5 različnih barvnih osvetlitev, ki jih lahko spreminjate preko kombinacije tipk. Žal pa manjkajo namenski gonilniki, kjer bi spreminjali barve preko programske opreme. Dodatni bonusi so medijske tipke za predvajanje glasbe, slovenska razporeditev tipk in večja enter tipka, ki je meni osebno nuja, saj brez nje preprosto ne znam delati. Tu so malce manj skrite prednosti, kot je namenski gaming način, ki vam v oklopu onemogoči, da po nesreči med igranjem pritisnete Windows tipko, kar bi vas vrnilo nazaj na namizje. Grid svojo nalogo solidno opravi tudi pri delu ali pa pri igranju iger. Pritiski so mehki in odzivni, zamikov ni bilo, tipkovnica pa je dovolj stabilna, da vam med igranjimi seansami ne bo bežala po mizi. Obe tipkovnici sta tudi kompatibilni s konzolami in če si denimo želite igranje Fortnite na PlayStation 4 konzoli, tipkovnico preprosto priklopite v USB vhod in že imate prednost pred konkurenco. Seveda pa je največji prodajalec tega sistema ugodna cena. UVI Gear Grid zase zahteva okoli 40 evrov, za mini varianto pa boste odšteli samo 35 evrov. To ceno pa lahko še dodatno znižate s kakšno kodo, ki jih delijo youtuberi tipa Vortex.
Mimo grede, recenzija se ni posebej osredotočila na razlike med Grid in Grid Mini, saj je razlika v bistvu samo ena. Mini je manjša in lažja, saj imanka desni numerični del, po vseh drugih statistikah pa sta si tipkovnici identični. Obzir je treba vzeti tudi to, da je Grid Mini ena redkih TKL tipkovnic z membranskimi tipkami. Tako, to je tudi v bistvu vse, kar lahko povemo o teh dveh tipkovnicah in sodba je na koncu jasna. UV Gear Grid je super tipkovnica za svojo ceno in kombinacija mehanskih in membranskih tipk je vsekakor nekaj posebnega. Res pa je, da tipkovnica ne bo prepričala tistih najbolj zagrizenih igralcev, ki morajo pod prsti imeti najbolj tehnološko dovršen izdelek, a ta izdelek njim na vse zanje niti ni namenjen. Pa če želite dobiti čim več za svojo ceno, imate radi tihe tipkovnice in bi radi kljub temu na mizi imeli nekaj, kar se privlačno sveti, potem je Grid vsekakor vreden vašega denarja. To je bilo vse za ta teden, ne pozabite se naročiti na naš kanal, všečkajte in prosim spustite nam kakšen komentar. Do naslednjič.